Zelo, zelo veseli, da smo imeli spoh to možnost. Žal, lastne zaključne produkcije nismo morali izpeljati v živo, ker še ni bilo možno. Dobili smo pa možnost nastopiti v Art Campu Festivala Lent in moram reči, da smo vsi zelo navdušeni. Ravno kar poteka fenomenalni program in zelo sem ponosen na svoje bobnare in ful so mladi in to je to. Nazadnje, tudi oni so zagotovo veseli, verjetno tudi ni za koga ravno prvi nastop ali je. Nekateri bobnajo šele samo par mesecev in so se opogumili, verjamem pa, da je to za njih življenjska izkušnja, ki ne bodo nikoli pozabili in to je bistvo tega šolanja, da imajo možnost ne se samo naučiti inštrumente igrati oziroma ga spoznavati, ampak ga tudi zaigrati pred publiko v živo.